mislimo, da je bilo potrebno pripeljati v ekipo nekaj novega vetra, nekaj drugačnega razmišljanja, da je potrebno v ekipi, ki jo sestavljajo poleg slovenskih igralcev, tudi trije igralci, ki so prišli čez družo, vzpostaviti komunikacijo tudi z temi igralci. Ta komunikacija je v preteklem obdobju malo šepala, zato smatramo, da je gospod Aleksander Džikić prava izbira, ker ima tudi izkušnje iz trenerskega dela čez lužo. Aleksander Džikić je naš novi trener, to se ve, tukaj jasno. Da bo Aleksander lepo vas pozdrav. Morate mu malo pustiti mogoče na neznanje našega jezika, ampak verjetno bo to s časom boljše. Bistveno pa je niti ne, kako govori ali na kakšen način, všečno ali ne všečno, bistveno je, kaj bo sposoben upraviti na terenu, in to je upravno odbor očitno sklenil, da je verjetno sposoben. Verjamejo to in to bo pokazal. Torej, še enkrat ponavljam, lepo vas prosim že naprej. Tujec, ne tujec. Tukaj je naš trener in ima podporo kluba. In čim manj ovir bo imel pri delu, tem boljše. Hvala. Ja ću da pokušam ovaj sad, molim vas, dajte malo vremena. Lepo pozdravljeni tudi u mojem imenu. Hvala da ste se zbrali u tako velikem številu. I za 3 mjeseca ću pokušati da vam dajem izjave na slovenačko, veliko. Ali ovaj, hvala na lepim rečima. Ono što mogu da vam obećam je da ćemo da radimo puno i da ono što ćemo raditi, to će se vidjeti na terenu. Jer koliko je zdaj ta nov trener, pa ti stroški zan, povezani sa našeg kluba, povrlo ti neka otpravnina staremu treneru? To je vprašanje za? Direktora. Novi trener ni podnesel dodatnih stroškov. Dela brez plača. Ne, sa neko dodatnih stroškov. Mislim, da se dosti jasno formulira. Odšel za gospoda Žikića. Mali ste bili iznenađeni što se vas zvali i jeste odmah prihvatili da ste postavili neke zahtjeve da bi prihvatili ovaj posao? Pa jesam, bio sam iznenađen s te strane što neko poznacija navoda van Beograda, van Srbije, ne znam. Mislim, ne zna za mene, nego ima toliko razumevanja košarke i hrabrosti da ponudi meni ovaj posao u Euroligi. Što se tiče mojih zahteva, moj prvi zahtev je bio da razgovaramo sa Michael Jordanom, međutim, gospodin se izvinuo tako da neće nastupati za Olimpiju, jo? Ali ne, nije bilo nikakvih, mislim, ne znam na kakve posebne zahteve mislite. Ja sam tu gde sam. Kao što je Janez rekao, osjećam se da imam potpunu podršku, probat ću da to iskoristim i probat ću da ovu sezonu Olimpija završi što bolje. Pošanje za Marka. Kako sam gledaš to situacije? Ponavlja se u bistvu zgodba iz minule sezone, kapitan si isti. Jaz sam tih turbulenci, sam odstavljeno. Četrtak 8.45, pa moji soigralci smo vsi skupaj imamo najbolj pomembno tekmo letošnje sezone in da se zdaj ukvarjam z nekaj drugim stvarmi. Pač meni, dokaj je bil tukaj, je naredil dober posel. Meni je žal, da je on vtupal nad nam, ali pa pač, da je to kakšno boljšo ponudbo od kjer kot druge, to so že pokazali v naslednjih dneh. Pa dejstvo je, da pač trenerje imamo noga, mi smo profesionalci, mi bomo ostali zahrtani in ob strani. Mislim, res je, da ni trener spet grejem kot Obradovič, ampak v vseh teh igral trenerjih delov, ti trenerji so pa znani po dobrem individualnem delu z mladimi igralci, mi pa v naši ekipi, razen mene pa Hukića, nimamo na euroligaškom nivoju še igralca, ki bi bil nekako formiran. Mislim, da je to dober. Prinesel eno svežino individualno delo z mladimi igralci, kjer imamo še ogromno rezerv, predvsem mislim z Begićem, z Rezvićem, Dragićem, Močnikom, tukaj in kup mladih igralcev, ki jim lahko veliko da. Tako da to okrog trenera, okrog teh nekih turbulentnih vprašanj,
na našem vodstvu kluba bi se zdistancirao, mene baš zanima tekma u četvrtak zvečer. Doskad se zgodi da ekipa ali katastrofalno ali odlično odreagira ob takih ruparjih in upam, da bomo mi najpomembnejše tekmo sezone proželjili, so dobro odreagirali. Tako da malo z optimizmom nadaja to, da ima trener izkušnje in nekak naših jugoslovanskih, balkanskih prostorov, pa še zadnjih par let je deloval v Ameriki, tako da moje lahko tudi priključil ta voz Američanov, ki se je v medijih nekako pojavil, da se je odcepil od ekipe, po moje nam, in iz njih potegnil veliko več, kot se je v zadnjih tednih vlekal. Sigurno, da oni niso neke evropske svetovne zvezde, ampak lahko igrajo veliko boljši in so sposobni igrati veliko boljši. In bojo igrali po moje naslednjih tekmah. Je pa ta problema, da praktično že tako je dveh, treh dneh najpomembnejša tekma. Tekma letošnje lige, tako da kakšna kvirkih taktičnih stvari se ne bo po mojem obraditi lahko, pa je ta pozitiven šok, pač motivacijski tok naredil, da bo pač ekipa dobro odreagirala in mi računamo na to. Pa pazite, ja mislim da ćete svi ovdje složiti sa mnom da od nekih igrača ovdje može da se uzme više. Da mogu da pruže više na terenu, pre svega mislim na Belija. Mislim na Taylora, mislim na Zupana. Pa bolih nekih momaka koji su mlađi, kao što je Marko rekao, bez velikog iskustva u Euroligi. Ja očekujem da igraju čvršće sa više hrabrosti. Šta može da se promeni? Može da se promeni da počnu da igraju zajedno. Znate, igrati zajedno mora da ima neku dozu gospodstva. A gospodstvo u košarci vam je kada dajete i nudite bezrezervnu pomoć, napad u odbrani. Znate, da pomogne oni drugim, da se krećemo jedni za drugi. Da radimo odbranu jedni za druge i zajedno. Te stvari mogu da se promene. Ja ne mogu da uigram liniju Milić-Đikić za 4 dana. To ne postoji. Ja nemam čarobni štapić. I vi to svi dobro znate. Ali karte mogu nekako drugačije da se izmešaju. Ja verujem da će izgledati drugačije i bolje od onoga što je bilo ranije. Znate, ima tu jedna stvar, da ja da ne verujem da može da se uradi nešto uspešno u Olimpiji, mislim da ne bih ni sedeo ovdje ispred vas, znate. Meni je vrlo važno da igrači Olimpije shvate da Olimpija ne treba da bude stanica drugima do NBA, Marsa i ne znam čega. Olimpija je veliki klub i mislim da uopšte nije problem u nečoj karijeri, biografiji napisati igrao sam 10 godina u Olimpiji u dobrim i u lošim vremenima. Što to veliki klub, stalni učesnik Euroligi, kao što svi vi to dobro znate. E, to se razvija, to se vežba i to se gradi. Pripadnost klubu, lojalnost. Bez obzira da li su igrači žuti, crveni, beli, crveni. Dok si tu, 100% si Olimpija. Dok sam tu, 100% sam Olimpija. Bez obzira na to ko sam i šta sam. Odakle dolazim i šta sam radim.